Zdravje otrok je pomembno. Na to temo je tudi potekala mednarodna konferenca Zdravje otrok in mladostnikov v organizaciji Fakultete za vede o zdravju Univerze na Primorskem. Namen današnje konference z naslovom Zdravje otrok in mladostnikov, ki jo organizira Fakulteta za vede o zdravju Univerze na Primorskem, je predvsem osvetliti teme, ki se nanašajo na splošno zdravje otrok in mladostnikov. Naj si bo to gibalna aktivnost, psihosocialno zdravje, prehrana, okolje, torej vse teme, ki jih fakulteta tudi izobraževalno pokriva. Današnja konferenca, na kateri je več kot 160 poslušalcev in več kot 100 aktivnih udeležencev, je tretja konferenca v prvem ciklu konferenc Fakultete za vede o zdravju. Izredno smo veseli takega množičnega obiska in izredno smo veseli tudi glasu, ki je šel v konferenci okoli. Veselimo se današnjih bogatih diskusij in predstavitev. Izredno pa smo veseli tudi vseh partnerstev, ki jih ima konferenca, partnerstva Inštituta Jožef Štefan, partnerstva Univerze v Ljubljani, pedagoške fakultete in izredno smo ponosni in počaščeni, da je današnjo pokroviteljstvo nad konferenco prevzel Varuh človekovih pravic. S čim vse se ukvarjajo v uradu Varuha človekovih pravic in kakšna vprašanja odpirajo, pa je predstavil namestnik varuha gospod Tone Dolčič. Zelo pomemben del našega dela so tudi pravice otrok. In zato nas je izredno tudi zanimala vsebina te konference, kajti z precej vprašanj, ki so danes na dnevnem redu, se je varuh tako ali drugače v preteklosti že ukvarjal. To so teme, ki so pravzaprav, lahko rečem, večne, pa ne zato, ker se ne rešujejo, ampak zato, ker se stalno razvijajo, stalno se pojavljajo nova vprašanja. Prav tako recimo vprašanje obveznega cepljenja, s katerim smo se intenzivno ukvarjali, vprašanje prehrane otrok, kaj je pravzaprav njegova pravica, kdaj lahko starši zahtevajo prilagoditev prehrane, kakšne prilagoditve lahko zahtevajo. Vse to so pravzaprav vprašanja, s katerimi se moramo kot družba, kot posamezniki, kot institucije ukvarjati in mislim, da bo ta današnja konferenca k temu vsekakor pripomogla.